No bene, no bene, no bene. Zrcalce, zrcalce na steni povej, katera najlepša deželi vsej. Kraljica, prekrasna res je vaš obraz. A Snegurka je tisto vse lepša od vas. To ni res! Lovec. Odpelji Sneguljčico preko gora, globoko v gozd. Najdi samotno jaso, kjer bo nabirala cvetje. Da, vaša veličanost. In tam lovec jo ubi. Ampak vaše veličanstvo. Moči. Dobro veš, kakšna je kazen za tistega, ki me uboga. Ne morem. Kaj se dogaja? Nora je. Ljubosumna je na tvojo lepoto. Ukazala mi, naj te ubijem. Kdo? Kraljica. Pobegni, otrok, ljubi. Hitro. Beži. Skrij se globoko v gozd. Nikoli več se ne vračam. Beži. Beži. Treba pa s teboj, kraljica, te bo dala ubiti. Ne skrbi za me, dragi otrok. Sneguljčica, Sneguljčica, preljubi moj otrok. Že v gozdu izgubiš se, nikar se le ne boj. Sem vam rekel, da tukaj nekaj ni v redu. Ja, kaj pa je? Vse je vse isto. Ja, kako isto? A ne vidiš, da je vse čisto? Meni se tudi zdi nekaj malo drugače. Kdo si pa ti? Jaz? Odkot prihajaš? Zakaj si prišla k nam? Kakšne so tvoje namere? Sneguljčica sem. Sneguljčica? Ja. Moja mačeka me je hotela ubiti. Ampak se me je lovec usmilil. In potem sem tavala po gozdu. Dokler pred nisem našla vaše hiške. Zrcalce na steni povej. Katera najlepša v deželi je vsej? Najlepša kraljica niste prijela. A za sedmimi gorami in za sedmimi gorami je Sneguljčica tisočkrat lepša od vas. Saj ima vendar njeno srce, lovec mi ga je prinesel. Lovec ne je dokončal. Pustil je, da ste žič. Vam pa Boga se dal ubite srno srce in kri. Smrtonosni glavnik je zdaj začaran. Ne bo se mu moglo upreti. Glavnike in sponke za lase prodaja. Dobro in poceni. Saj bi vam odprla, ampak so mi palčki prepovedali. Saj ni treba odpirati. Pogledati boš pa menda ja že smila. No pa ga pokažite. Seveda. Kako ste prijazni.
Kdo si preljuba deklica? Snegurčica sem. Kdo si pa ti, lepi gospodič? Jaz pa sem od danes naprej tvoj princ, če mi lepo stiš.